Včeraj so na predvečer stoletnice podpisa rapalske pogodbe, ki velja za enega najusodnejših mejnikov v slovenski nacionalni zgodovini, v Parku vojaške zgodovine v sodelovanju z Zgodovinskim inštitutom Milka Kosa in Filozofsko fakulteto Univerze v Mariboru organizirali spletni strokovni posvet o političnih, zgodovinskih in kulturnih učinkih za okoli tretjine slovenskega prebivalstva usodnega mirovnega procesa. Dogodek je torej namenjen stoletnici enega najusodnejših mejnikov v nacionalni zgodovini, ki je posebej s tem, da je grobo prerezal slovensko ozemlje, pustil trajno sled tako v zgodovinskem spominu, v mednacionalnih in tudi mednarodnih odnosih in pa v naši kulturi. Rad bi opozoril še na dejstvo, da je prav rapalska pogodba tista, ki je Slovence tokraj nove meje združila v Primorce. Želja po ohranitvi materinega jezika in slovenske kulture je namreč povezala rojake iz različnih zgodovinskih dežel, z Goriške, Kranjske, Primorja, Istre, v uporu zoper to brutalno italijanizacijo. Iz tega upora je nastala Primorska kot nek nov kulturni prostor z nekoliko drugačnim, globljim odnosom do slovenskega jezika, do slovenske pesmi, do slovenstva nasploh. Udeležence je nagovoril tudi predsednik državnega sveta Alojz Kovšca. Po letu neuspešnih dogovarjanj in pogajanj o mejnem vprašanju med Kraljevino Italijo in Kraljevino SHS so štirje novembrski dnevi leta 1920 prinesli končni dogovor o razmejitvi, znan kot rapalska mirovna pogodba. Okoliščine so bile do slovenskega prebivalstva, ki je ostalo zunaj razmejitvene, pretežno gorske črte, Mangart, Triglav, Krnice pri Novakih, Špehovšce, Hotedršica, Planina, Snežnik, Reka, krute in neizprosne. Kljub naknadnim pozivom po prijateljskih odnosih z obeh strani se to v praksi nikoli ni udejanjilo. Kompromisni italijanski predlog je bil poceni za Barantano blago in slovenski narod njegova visoka cena. Izgubili smo celo Primorsko in del dežele Kranjske. Ni naključje, da Slovenci na pogajanjih nismo imeli možnost sodelovati. So pa odločitve o nas sprejemali drugi, v korist svojih ozemeljskih teženj in apetitov. Slovenci, ki so živeli na Goriškem, delu Notranjske, v Trstu, Istri in na Primorskem, niso bili deležni enake zaščite, ki je pripadala italijanski manjšini na Hrvaškem. Nasprotno, kot manjšina so bili deležni udarcev vse močnejšega fašizma, proces poitaljančevanja pa je potekal tako nasilno in boleče, da so spomini na to kruto obdobje 27 let temnejše plati slovenske zgodovine še vedno živi. Eden od pomembnih razlogov, da je lahko do tega prišlo, pa tiči v sami naravi pogodbe, ki ni zgolj določala mejne razmejitve, temveč je neetično posegala v konkretne odnose na zasedenem ozemlju.